monitor je že... Jan Barbarić.
Lepo zdrav, dobro večer in dobrodošli ljubiteljice in ljubitelji košarke. Spet je teden okoli in pred nami nova tekma prve slovenske košarkarske lige, lige Nova KBM. Tokrat smo spet v dvorani Stožice na obračunu dveh tekmecev, ki smo jo v letošnji sezoni že spremljali, in sicer Petrol Olimpija gosti Sixt Primorsko. Gre za derbi tega petega kroga in gre za obračun, v katerega tokrat Ljubljančani prihajajo z odlično popotnico, potem ko so v četrtem krogu Fibine lige prvakov sredi Madrida premagali še enega nekdanjega velikana Estudiantes 81-75, so prvanci Gašparja Okorna premagali Špance in tako osvojili v četrtem krogu svojo prvo zmago. Tole je sodniška trojka današnjega obračuna: Boris Krejč z Kranja, Blaž Zupančič iz Ljubljane in Goran Grbič prav tako iz Ljubljane bodo sodili tale današnji obračun. Sicer pa preletimo obe zasedbi, tako enih kot drugih. Ljubljančani, varovanci Gašperja Okorna, pomagata mu Luka Basin in Igor Kešel. Erion Kastrati, Jan Barbarič, Bojan Radulović, Devin Oliver, Jan Špan, Dražen Bubnić, Roko Badžim, Jordan Morgan, Doman Lorbek, Žiga Jurček in kapetan Gregor Hrovat. Na drugi strani varovanci Jurice Golemca, njegov pomočnik Sebastian Krašovec in sicer Tadej Ferme, Marjan Čakorun, Nebojša Joksimović, Mirko Mulalić, Jan Kosi, Nejc Zupan, Alen Hođić, Daniel Vujasinović, Rafael Baldasi, Sean King, zagotovo ime, okoli katerega bo veliko govora, tu sva še Gizi Morina in Gregor Glas. Takšen je pogled na Ljubljano, tribune se vendarle malce polnijo, toda precej manj gledalcev, kot bi si jih želeli, sploh glede na to, da gre za popraznično obdobje, glede na to, da gre za čas počitnic. No, zanimivo pa, če se malce pošalim, vsak četrti gledalec danes je ena izmed legend, nekdani košarkari Olimpije, kora bi bil to praktično zbor. Tule je eden izmed njih, strateg Sixt Primorske, Jurica Golemac, pod vodstvom Valterja Jeklina, ki ima vse niti v svojih rokah, je prišel potem, ko se je kot trener kalil svoje najboljše predstave, pa je pokazal dresu Cibone in dresu ljubljanske Olimpije. No, danes Primož Brežec, pa Jasmin Hukić, Ilijevski, Jurković, to so recimo obrazi, ki jih lahko vidimo na tribunah na tem današnjem obračunu. Pogled na klop Olimpije, Olimpija, ki ima v prvih krogih izkupiček, kot so si ga želeli, zgolj delno, kajti dve zmagi in en poraz. Sixt Primorska pa na drugi strani edino neporaženo moštvo v treh tekmah, tri zmage. No, izkupiček 2-1, dve zmagi, en poraz še Rogaške, Šenčurja ter Šentjurja. Eno zmago pa so dosegli košarkari Polzele, Ilirije, Zlatoroga in Krke, Heliosans pa brez ene same samcate zmage. Na parket prihaja prva peterka Sixt Primorske, trenutno vodilne ekipe slovenske prve košarkarske lige. Nebojša Joksimović, še en nekdani košarkar, še nekdani reprezentant, poleg njega tudi Mirko Mulalić, tudi on je igral za Olimpijo, pa Tadej Ferme, Čakarun in Zupan je zasedba, ki bo začela za Primorsko, na drugi strani pa zasedba Ljubljančanov, Jordan Morgan, Erion Kastrati, Jan Špan, kapitan Gregor Hrovat, ne, Oliver bo začel, Oliver in Lorbek, torej Hrovat bo začel
na klubi za rezervne košarkarje, je pa to eden izmed obračunov v tem petem krogu. Poleg tega obračuna Ilirija v soboto gosti novomeško Krko. Domžalčani bodo svojo prvo zmago izkali proti Polzeli, Rogaška gosti sosede iz Laškega, Šenčur pa bo igral proti Šentjurju. Skok za prvo žogo Morgana in Marjana čaka Runa, začenja se torej dvoboj prvo in drugo vrščene ekipe, tekma petega kroga, seveda tista prva tekma, prvo kolo je bilo prestavljeno zaradi znanih razlogov, Špan agresivno na Fermetu, ki je šel do konca sam zgrešil, no potem pa takole popravlja in prihaja do skoka ter prvih točk. Marjan čaka Run tule na vaših zaslonih, 2-0, vodstvo Primorske takoj je na začetku. Tu je zdaj Špan, Morgan mu je prišel postaviti blok, pa Oliver eden izmed najboljših košarkarjev, Lorbek, ki dobiva vse več priložnosti, šušljalo, govorilo se je tudi o njegovem starejšem bratu, najstarejšem izmed trojice bratov Lorbek, Erazmo Lorbko, no, zdaj so govorice malce potihnile, Oliver ni uspel priti do meta in žoga pripada še enkrat Primorcem, 2-0, tole kar slišite v zadju so navijači Olimpije, spet so se začeli zbirati, danes jih je sedemerica, toda potrebno je nekje začeti nov napad Primorcev, Ferme, pa met za 3, zgrešil je zdaj Mirko Mularič, željan dokazovanja proti svojemu nekdanjemu klubu, zdaj Špan, Oliver je sam, Oliver proti Morganu, ki bi tule moral odigrati 1-1, močnejši je Morgan proti Čakarunu, to da ni se odločil, pa Domen Lorbek med za 3, zgrešil je Lorbek, potem pa je žoga padla v roke Oliverju, ki igra zdaj 1-1 proti Joksimoviču, Oliver navzven, Špan je sam na črti 6-75 in zadeva Špan, 3-2, prve točke tudi Ljubljančanov, prva trojka in prvo vodstvo, zdaj je Okoran v svojem elementu, precej bolj temperamenten kot na drugi strani, Jurica Golemac. Joksimović preizkusil je s podajo, ni se šlo, Špan lepo proti Lorbku, ki se zdaj ni odločil za met in napad zeleno-beli. Špan, napaka Špana. Na koncu pa je vse skupaj zaustavil Nejce Zupan. Joksimović prišel je lani malce po začetku sezone. Ni bil najbolje pripravljen, ni dobival veliko minutaže, tudi tako je na začetku. No, potem pa je postal prvi organizator igre Primorcev. Ferme, izkoristil je blok Čakaruna, Ferme, še druga zgrešena trojka, zdaj je Primorcev. Nezadovoljen je Okoran po slabem začetku vodu v sezono, po slabih predstavah tako v Jadranski ligi kot kasneje tudi v Fibini ligi prvakov, še potem poraz v državnem prvenstvu. No, zdaj pa se je vse začelo malce obračati na pozitivno zmago proti španskemu Estudiantesu. Še en zapravljen met, zdaj je zgrešil Marjan Čakarun. 4 oziroma 4. teče, izjemno nenatančni v temle nervoznem vodu pa košarkari obeh ekip. Špan, Oliver za 3, še ena trojka zdaj Ljubljančanov, 6-2. 6-3, Špan in Oliver za Ljubljančane, ki vodijo 4, takole še enkrat med Špana, med tem na drugi strani. Lepa akcija, Čakarun je zaključil, Kastrati je bil prepozen in 6-4. Tole je Marjan Čakarun, lepo je dobil asistenco, zaključil prednost Ljubljančanov za 2. Pa osebna napaka, prva osebna napaka, Nebojše Joksimovića. Hud težak razpored imajo Ljubljančani, igrajo na 3 frontah, najslabše jim pravzaprav kaže v ABA ligi,
Tam so sicer na začetku premagali letos močno bosansko Ego Kejo, potem izgubili proti Ciboni in Zvezdi, premagali Mega Bemax, no potem pa spet zabeležili dva poraza doma proti Mornarju in nato še proti Budućnosti, zdaj je pol proti napad, slaba podaja Lorbka, tudi na njegovo srečo se mu je žoga odbila nazaj v roke, Domen Lorbek malce nasilo, ni se išlo, zdaj se ne vrača Domen Lorbek v obrambo, tudi Primorci tega na koncu niso izkoristili. Tu je Joksimović, Ferme, ali bo zdaj Čakarun odigral proti Oliverju, 1-1. Joksimović je ostal sam, zgrešil je Nebojša. Joksimović, tretji zapravljen met iz črte, 6-75 Ljubljančanov oziroma Primorcev. Ljubljančani na drugi strani v trojkah, 2-1, Kastrat. Oliver do konca, zadev je tam trebuh. Oliver Zupana tudi prišel do novih točk. Takole še enkrat, videli ste za trenutek tudi Jurico Golemca. No, ko smo pri košarkarjih. Olimpije, še pogled recimo k Primorcem, ti so odlično začeli, najprej premagali Zlatorog v treh lilijah doma gladko, potem odpravili tudi Šentjur, no v zadnjem krogu pa je Sext Primorska zabeležila še zmago proti Šenčurju, tisti teži tekmeci jih čakajo v nadaljevanju, začinši z današnjo tekmo, ko se bo pokazal pravi obraz, Nebojša Joksimović, prva trojka zdaj je Koprčanov, 8-7 je samo na točko zaostanka, so se zdaj približali Ljubljančanom Primorci. Oliver, Kastrati, še sekunda, Kastrati je moral metati prav v zadnji sekundi. Airball, malce so se zapletli Ljubljančani, zdaj priložno za drugo vodstvo Koprčanov na današnjem srečanju, vodili so z 2-0, zdaj še en zapravljen med 5-1, trojke Koprčanov. Špan, lepa finta Špana, pa podajana vzven, Kastrati je ostal sam, a tudi trojke Ljubljančanov, ne najboljše, Joksimović, ob njem je Špan. Joksimović je šel 1-1, močnejši, višji od Špana, prva osebna napaka, tudi Ljubljančanov po ena osebna napaka na vsaki strani, zaenkrat mirno na obeh klopeh, nizek rezultat ob številnih zgrešenih metih in priložnostih, tako na strani Koprčanov kot na strani Ljubljančanov. Zupan pa Mulalić, odvajanje obrambi Čakarun, želel je siliti osebno napako, toda povsem blizu je bil sodnik Grbič, ki temu ni nasedel. No, napad Olimpije brez težav z osebnimi napakami, po eno sta storila Kastrat in Špan pri Ljubljančanih, eno ima na drugi strani Nebojša Joksimović. Tudi samo štirje strelci, Oliver, Špan pri domačih, Čakarun in Joksimović pri gostih. Lorbek, Morgan. Špan, zgrešil je zdaj Špan. Perme. In zdaj je takole vendarle uspešni Primorci za črte 6-75, dve trojki zapored zdaj Koprčanov, ki vodijo spet za 2 točki. Vodili so z 2-0, pripravlja pa prvo menjavo Jurica Golemac. No, tudi na drugi strani z enako mero, takole zdaj vračajo tudi košarkari Olimpije, 10-10 je. Zupan, Joksimović, Čakarun, podaja, tu je Zupan, prestregel je Špan, tole žogo 6 sekund ostaja do konca in napovedana menjava, kdo odhaja iz igre, Perme, na mesto njega na parket prihaja Alen Hodžić. Alen Hodžić v lanski sezoni, član Hopsov iz Polzele, izjemen ostrostrelec, no zna pa metati tudi recimo
12-0, kot je bilo na srečanju proti novomeški Krki, če mu ne steče, še vseeno miče, pa mu ne gre, toda ko se njegov stroj ogreje, takrat je neustavljiv, neustavljiv pa je danes v temle v vodu. Jan Špon, še ena njegova trojka, najboljši strelec skupaj s Čakarunom na drugi strani. Oba sta dosegla 6 točk, 13-12 vodstvo Olimpije. 2 minuti in 10 sekund do konca prve četrtine. Špan je ukradel žogo. Špan nesebično je iskal tam Domna Lorbka, toda ni uspel podati. Sem Špan se je razigral v temle v vodu, malo pa je pokazal Erjon Kastrati, zato odhaja na klope na mesto njega na parketu Gregor Hrovat. Hrovat spet se odkriva Špan, lepo je izkoristil tule blok, Oliver za 3, trojka Oliverja. Računu proti Estudiantesu so košarkari Olimpije zablesteli, vse skozi bili v stiku, vse skozi igrali dobro in ravno Devin Oliver je bil najboljši mož na parketu, dosegel je 17 točk, 8 skokov, dodal 4 asistence, predvsem pokradel 5 žog. Zdaj neuspešno, žoga se je dotaknila semaforja, Roko Bađin odhaja na parket, z igrišča pa Jan Špan. Mulalić, Zupan, lepo kroži žoga, Joksimović je ostal sam, še ena trojka zdaj, ne boj še Joksimovića. Vse skupaj v bližini primorske klopi spremlja tudi prvi snovalec kadrovske politike, je Klin. Vse skupaj je takrat zgodbo primorske začel nekdani prvi mož Slovana in pa kasneje tudi Olimpije. 45 sekund pa ostaja do konca prve četrtine v Stožicah. Olimpija zaostaja za točko in je v napadu. Lorbek lepo proti Morganu. Zdaj sta odlično tole odigrala Morgan in Lorbek, prvi z dvema točkama, drugi takole z asistenco. Lepo je vtekel Morgan, dobro ga je videl Lorbek in Ljubljančani vodijo za točko 20 sekund do konca, 10 sekund ostaja za napad primorcev. Morgan je šel pomagati. Še 5 sekund, potrebno bo zaključiti, Mulalić 3 sekunde, Hrovat agresivno ob njem, potem pa je tole Mulalić žogo vrgel visoko preko. Zdaj tam Joksimović prigovarja sodniku Grbiću, menjava, Mulalić odhaja na klop, na parket pa prihaja Rafael Baldassi, ki bo zdaj pokril Roka Bađima. 7 sekund je do konca. Imajo še 3 male faule primorci in če bi tole dopustili, Slaba, katastrofalna obramba zdaj Ljubljančanov, takole zvokom sirene je Roko Bađim dosegel koš 20-17 in konec prve četrtine v Stožicah. Imamo boga na hvatu. Kdo pa je igral na play-u? Joksa, hođo še, no jedno hođo. Ti uzem hođo, ti uzem Joksom. Ok, na Joksi si pluju. E, listen. Which was offense that Mulalić played here, red or shoulder, I don't know what. Elbow too. Elbow. No. Elbow. Who is the last?
shoulder too. Shoulder, yeah. Hey, it's gotta be a guard. Shoulder one. Shoulder one. Dude, what's your vaše? Oh, fuck, huh? Fuck, hey, Greg. Greg, first offense. First offense. Hey, patient. Hello, doctor. Patiently play pick and roll. Patient, patient, patient. Okay, listen. First offense. First offense, we go. Two side and second we go one flash, okay? Hey, if you play free, hey, Grega, mi ćemo tri igro, priješ malo više. Jordan, you go, Jordan, you go, okay? And free game, understand me? Yeah. Hey, Oli! Začetek druge četrtine obračuna med Petrol Olimpijo in Sixt Primorsko. Tri osebne napake v prvi četrtini, tri male faule so imeli na voljo Primorci, pa dopustili Roku Bađanu, ki ima zdaj le žogo, da je dosegel koš in Ljubljančane povedal prednostjo. Treh točk, Kastrati, Bađim, Oliver, Morgan in Hrovat na parketu za Ljubljančane. Zdaj je Hrovat slabo podal, na drugi strani pa Ferme, Hočič, King, Zupan in Mulalić za Primorce. Zupan, Hočič, Ferme, ob njem je Bađim, Zupan hitro, dobro kruži žoga pri Primorcih, toda 3 sekunde so ostale, Hočič je moral metati, toda Sean King, ki ga bo skoraj da ne mogoče zaustaviti. Hrovat je potem prišel na pomoč Morganu, napravi osebno napako, pametno sicer bi tule Sean King zadel. No, če igrajo recimo Ljubljančani na treh frontah, igrajo Primorci na dveh kot edini preostali slovenski predstavnik. Zdaj je trojko dosegel Mulalić in rezultat poravnal na 20-20. Šel do konca, Bađim osebna napaka, dve točki, priloženost zdaj izenačijo Primorci 23-22, pa še dodaten prosti met. In Petrol Olimpija menjava na mesto Jordana Morgana, dve točki na paket Bojan Radulović. V drugi ABA ligi, poleg Sixt Primorske, Novomeška Krka, pa Rogaška. To so trije klubi, ki igrajo na dveh frontah. Na vrhu je Vršac te lige. Štiri zmage, tri zmage in poraz imata Krka in Teodo. Tivat, dve zmage, dva poraza, Zrinski Mostar, Borac, Split, Dinamik, Vip Bay, dve zmage, en poraz pa Sixt Primorska. Eno zmago imajo Bosna, Royal Rogaška in Lovčane Cetinje, ki ima samo tri odigrane tekme brez zmage, pa zaenkrat makedonski Ohri. Hodžić, Ferme je prišel na pomoč, Ljubljančani vodijo 25-23 je. Žič, prestrežena žoga, ki se je kot fliper odbijala in na koncu prišla do Mulaliča Šonk. In bo tole zaključil ali pa tudi ne, Radulović je zdaj prišel na parket, še en met Ferme, trojka. 26-25, zdaj Golemac ob sodniku Zupončiču, ki ga je opozoril še zadnjič, preden dobi tehnično napako. Radulović pa tisti, ki bo poskušal zaustaviti Kinga. Oliver za tri. Ferme. Radulović in King se tam pre
Rivata, sodniki so zgolj mirno gledali tole, potem pa osebna napaka. Takole sta padla Radulović in King, 26-25 je rezultat. Čič. Ferme za 3 sedmih metrov in pol skoraj, da Ferme, ki se je zdaj razigral, dosegel svojo drugo trojko, skupaj je pri 9 točkah, 6 njegovih zaporednih točk, najvišja prednost Primorcev, ki vodijo za 4, Oliver je lepo utekel, pa potem osebna napaka Hodžić. Še namenjava, zdaj je Gezi Morina na mesto Nejca Zupana. Povsem premešana zdaj je peterka Primorske. Oliver je spet utekal pod obroč, osebna napaka Fermetu. Ferme, prvi košarkar z 2 osebnima napakama, po eno imata Juksimović in Sean King, na drugi strani po eno osebno napako Kastrati, Oliver, Špan, Bađim in Hrovat. Zdaj je Ruko Bađim poizkusil, Oliver je pa potem napravil tam osebno napako nad Fermetom. Devetindvajset, izpolnjen bonus Olimpije, Primorci imajo 3 osebne napake, povsem drugače kot recimo v prvem delu igre. Hodžić proti Kingu, zadeva King, zdaj minuta odmora, ob rezultatu 25-31 ob zaostanku 6 točk. Timeout na zahtevo Gašperja Okorna. You, this guy, have to stay here, and here you have to come to the rack. It's empty side, you come and step in. You need the last guy that the ball cannot come. Maybe it's hard to go in because it's before it's screened from the field. Hey, I will tell you one thing. Ferme shoot two times 3-pointer and make end once. 9 points. Yeah, 9 points. We are not rebounding, they are scoring. Nema niko prijatelja. Gremo za vrtetu napadu. Gremo. Ena flash, igramo prvi napad. Samo je biti nisko dol. Pa nisko, ker ne gremo. Ajde. Ne spredi. Petindvajset-31, 6:45 do konca druge četrtine, rezultat Hrovat, Špan, Oliver, Radulović in Kastrati, Sean King bo tole zabil žogo skozi obroč, tole ni bilo dvoma o Seanu Kingu. Hrovat. Prekratek med Hrovata, pa potem King na pravem mestu. Se odkriva, Mulalić ima težave, pa potem Hodžić ni še zadel. Hodžić danes, King osebna napaka Radulovića, koliko osebnih napak bodo storili nad Kingom Ljubljančani, ki nimajo take gore mišice,
Pa čeprav imajo Morgana, čeprav imajo Radulovića. No, zdaj se pripravlja dvojna menjava, Dražen Bubnić bo prvič prišel na parket, ob njem pa Morgan, ki bo najverjetneje zdaj poizkusil zaustaviti Kinga z mehko roko na tančini začrte prostih metov. 7 točk vodi Primorska v drugo. King nenatančen. Podaje na vzven. Hrovat. Oliver se je dvignil in tako ne zadev. Zdaj še ena osebna napaka v napadu, malce so se približali Ljubljančani. Oliver in Radulović odhajata na klub, Bubnić in Morgan, pri Primorcih pa Joksimović na mesto Mulalića. Span, Bubnić. No, potem Hrovat iskal je rešitev, zdaj se je Morgan dvignil in zadev preko roke Šona Kinga. 4-0 delni rezultat, 3 razlika v korist Primorcev. Joksimović je prišel po žogo, blok ne postavlja King. Prestrežena žoga, tudi ostaja 9 sekund, Domen Lorbek prihaja nazaj na parket, Kastrati danes spet precej nerazpoložen. Ferme. Joksimović, preko roke ni se išlo, pa potem zdaj lepo na Eliop Hrovat zaključuje. Fantastično, Špan in Hrovat podaja. Jana Špana Hrovat pa je z Eliopom zaključil tole akcijo. 6 zaporednih točk Ljubljančano, ki so zaostanek 7 točk povsem stopili in zaostaja zgolj še točko. 4 minute 13 do konca prvega polčasa. Na žodu. Meni tu, ovaj gezima tu na crta. Ok, bonus je, dobiješ lopti za gore, ok? Ok, nego me. Ej, ako nema ništa, Šon iz roli, tu, Fermi, ti se dižeš gore, nazaj, pick and roll, ok? Neko mi je, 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 watch for the press, ok? Joksa, skus podaje takole Joksimovića proti Morini. Zdaj imajo priložnost, da zosemo zaporedno točko. Morina Hočić, Ferme, King je bil sam, zdaj ga pazi Hrovat, King mimo dveh, nesebično je podal nazven proti Joksimoviću, ki je zgrešil. Potem Hrovat, osebna napaka.
Spet nejevolja pri Primorcih Jurice Golemca. Takole na črti prostih metov, vse skozi nevoljen, vse skozi ima nekaj čez sodnike zapovedati Jurica Golemac. Mislim, da je kar na tankem ledu, da si prisluži tudi tehnično. Rezultat pa poravnan 3 minute in pol do konca prvega polčasa na 34-34. Chong King je zdaj zgrešil tole zabijanje. Bubnič, Lorbek, tako je bil Hodžić ob njem, zdaj na Morganu 2, nekdo je prost, Špan lepo je zaokrožila žoga, povsem sam je ostal Hrovat, osebna napaka v napadu, pa potem mislim, da Morgan. Tako je, Morgan, osebna napaka, no spet ima Jurica Golemac nekaj za pripomniti. Toda osebna napaka je bila storjena, ko so Ljubljančani vrgli na koš. Če bi zadev Hrovat, bi trojka veljala, zdaj Hodžić, Morina je prestopil, da. Lepo se je videlo tule iz komentatorskega mesta, 2 minuti 53 do konca, rezultat pa 34-34, obe ekipi z izpolnjenim bonusom. Ali so Primorci danes zreli za zmago proti Olimpiji, ali pa bodo doživeli prvi poraz, šel je do konca, zdaj je Hrovat. Ferme, Ferme, tokrat je zgrešil, Bubnič ni uspel, pa potem poskus podaje, toda nekako danes pri enih in drugih podaje enostavno ne gredo. Prvi asistent lige je sicer Šiško, želeli so si ga lani pred začetkom sezone, recimo v Kopru, pa je prišlo do na koncu nestrinjanja. Vse skupaj je bil takratni trener Sekulič že dogovorjen, no na koncu je Šiško odšel v klanskemu drugo ligašu Iliriji, se eno sezono dokazoval v drugi ligi, na to pa prišel zdaj takole z Ilirijo na prvo ligaško sceno. Še ena osebna napaka, 36-34, Gizi Morina na črti prostih metov, priložnost, da pride Siks Primorska do izenačenja. Zimorina, prva njegova točka, ena izmed lanskih velikih ukrepitev, ob takratnem Američanu pa gruzijskem reprezentantu, v tistem prvem valu prihodov, Siks Primorsko. Zimorina tudi v drugo natančen, zdaj dvakrat natančni Primorci za črte prostih metov, rezultat 36-36. Špan, šel je Hrovat mimo Morgan, Morgan do konca zgrešil je, Morgan na koncu skače takole najvišje, Marjan Čakarun, trije njegovi skoki danes Ferme, Čakarun uspel je zadeti, zdaj je Čakarun še enkrat rezultat v korist Primorcev 36-38. A zdaj conska obramba Primorcev, kakšen bo odgovor Gašperjev, korna nad cono, Špan za tri, najboljši odgovor na consko obrambo je trojka. Jan Špan, njegova druga trojka danes, Jan Špan zaenkrat drugi najboljši strelec, 9.10 ima Hrovat, no 10 ima tudi Oliver, zadnja minuta prvega polčasa se začenja v Stožicah, Petrol Olimpija Primorska 39-38, Hrovat, Oliver je poizkusil, oziroma Morgan se upravičuje, pa potem izgubil žogo. Takoj Ferme za tri, zadev je Ferme. 39-41, zdaj so Primorci prišli s petimi zaporednimi točkami do vodstva, 34 sekund do konca in še en timeout na zahtevo Gašperja Okorna.
fuck now, Fermé. Fermé assist to Chakarun. Fermé shoot three pointers. Fermé play alone. Fermé play fucking alone here against us. All pike, all pike and rose that are going under. Hey, go get pike immediately or lower first pike and it, this is it. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go, Tom. Tom. No. Let's go, Tom, down. But hey. Wait. Wait. If you can attack, if you cannot attack fast, another pick and roll. Okay, yeah, let's go. Deset sekund do konca, Hrovač, Pan, Bubnić, Lorbek in Morgan, zdaj je štirje, ki znajo zadeti za tri, osebna napaka, dva prosta meta bosta. Bubnić, priložno za prve točke, Hodžić, Mulalić, Zupan, Morina in Čakarun na parketu. Bubnić zadeva, Dražen Bubnić 41-41, zdaj time out na zahtevo Jurice Golemca, 20 sekund in 70 in namreč ostaja košarkarjem Primorske za napad ob koncu prvega polčasa. Okay, with Kuba. I don't know, listen to me. Doesn't matter. Vermeek, doesn't matter. Red with Kuba. Even trap if it's necessary, but don't stay still, split, okay? I am with A. Span, I am without timeout. If it's your ball, you have to control the time. You have to control the time, and like they say, hello. As I bavi te me da sam kaže switch, they will make a shoot, they will play some special. You can probably some elevator, elevator or okay. Maybe, I don't know, our side, let pick and the shooter come, or maybe four and three, I don't know. Yeah, more after some, you should pick and roll. Sekund do konca, Primorska ima napad za vodstvo, da bi vodila po prvih 20 minutah igre. Zupan, Fermein, Joksimović, nisem pa vsem prepričan, da so samo 8 sekund zdaj Primorci porabili za prenos igre. Malce mi je zadišalo po 10 sekundah, 4 ostajajo do konca, Joksimović je šel do konca, ni zadel, dva prosta meta bo imel Joksimović. Grešil Nebojša Joksimović, tudi potem Čakarun. Kastrati je dobil osebno napako. Zadeva zdaj je takole Čakarun, 2 sekundi in 60 do konca.
druga je Čakarun zgrešil, sekunda do konca, prepozan je bil tule ruko Bađine, 41-43, dve točke prednosti ob polčasu za Primorce, najboljša strelca pri domačih Oliver in Krova, 10-9 jih je dodal Špan, na drugi strani pa najboljša Ferme s 12 točkami, kar 3 trojke in Čakarun z 11, več kot polovico sta jih dosegla oba košarkarja. Rezultat v Stožicah po prvih 20 minutah, Petrol Olimpija Primorska 41-43.
da ne greš u kole.
Lep pozdrav nazaj, ljubiteljice in ljubitelji košarke. Prvi polčas, prvih 20 minut obračuna petega kroga lige Nova KBM je za nami. Rezultat 41-43, vodstvo Primorske. Tule je del tistih košarkarjev, o katerih sem govoril, Ilijevski, Brezec in Hukić, trije nekdani olimpijini košarkarji v njenih zlatih časih. Tudi Dončiča smo recimo zasledili. Sicer pa tisto, kar nas najbolj zanima, Primorska po prvih 20 minutah vodi in Jurica Golemat začenja s peterko. Zupan Ferme, čaka Rune, Mulalić in Nebojša Juksimović, na drugi strani Oliver Špan, Lorbek, Morgan in Kastrati. Mulalić, Juksimović, sam je Zupan, ki zna zadeti tudi za tri. Tokrat se je žoga odbila naravnost v roke Erjonu Kastratiju. Ogromno zaupanja dobi Kastrati. Se potem od časa do časa tudi oddolži. Tule je zdaj domen Lurbek. Pa takole zadeva Morgan. Juksimović, izgubljena žoga zdaj Juksimovića, povsem naivno je dobesedno podaril v roke Domnu Lorbku, lepo se je odkril Oliver, utekanje Morgana, fantastična naveza, zdaj Lorbek, Oliver in Morgan za vodstvo Olimpije, ki je štirimi zaporednimi točkami za ostanek dveh točk spremenila v prednost plus dve. Ferme, Čakarune, Mulalić je zdaj ostal sam na Morganu, teda hitro so zarotirali, potem Ljubljančani v obrambi, Juksimović, še druga slaba podaja, Nebojše Juksimovića v proti naporu, pa takole kaznuje vse skupaj Morgan, še zaporednih točk Olimpije, ki vodi zdaj 47-43 in Golemac je po minuti 24 sekundah moral reagirati in vzeti minuto odmora. Tu saj sam rekao, igre pick and roll, ako nema ništa. Razumiješ? Tu saj, pa onda na joksu gore, ovaj ne ti dođe. Suprotno dolazi uvijek u pick and roll, a ja idem ovdje i igram pick and roll. Ajmo one double drag. Šta sam rekao? Ne, šta sam rekao kad sam sve? Ne, dobro, one double drag. One double drag, da zvuci, či ma šut, šut, či ne, zupi nazaj, no, či si sam, šut. Ako ide na moj 47-43, sam žal ne slišim tega, kar povesta oba stratega, no identično je na isterico, jasno, da na parket pošilja Gašper Okoren, na drugi strani pa prav tako Golemac še naprej je zaupa Nebojši Juksimoviću, ki je podaril dve žogi Ljubljančanom, ki so tudi z dvema njegovima napakama prišli zdaj do prednosti štirih točk. Morgan se je razigral v drugem delu in je pri desetih točkah, ter se je tako na dvomestnem številu priključil Hrovatu in Oliverju. Ferme pa najboljši strelec tekme z metom zdaj od table. Ferme še enkrat blokiran je bil Morgan. Mulalić zadeva. Mulalić, ki je zdaj zanižal na točko za ostanka, vse skozi ste ekipi tu, največ za štiri so vodili.
Primorci, največ za sedem Ljubljančani, še prekratek met Domna Lorbka, ki je zaenkrat pri prazni statistiki, brez točke. Super. Takole je zaokrožila žoga spet Joksimović, spet težave s podajo Joksimovića, zdaj lepa finta, toda brez rešitve, sekunda, prepozni. Tako je, prepozni z metom, še enkrat košarkari Sixt Primorske, golemac zdaj kaže tam. Joksimoviću naj vendarle vrže v takem primeru. Slab začetek Primorcev v temle vodu drugega polčasa. Morgan Kastrati se je lepo prebil, osebna napaka Mulaliča. Zadovoljen, seveda golemac, no zdaj je Kastrati, ostal je na Joksimoviću. Še naprej iščejo prve točke Primorci, Zupan, to je podaja, ki je na prvem treningu, vsak trener pove, da taka podaja ne sme iti. To je nemočna, netočna žoga, ki gre po zraku mimo stoterih glav in rok in to se je zdaj izkazalo kot še enkrat za neuspešno. Oliver se je zapletel malce, toda z nekaj sreče zdaj zadeva. Oliver, Ljubljančani se spet oddaljujejo. 51, 46, 7 zaporednih točk, težave igre v napadu, pa tudi v obrambi. Zdaj Zupan za tri Primorcev, Čakarun je skočil, sicer najboljši skakalec Primorcev, Sean King, ki je danes na klopi, 9,6 skoka v povprečju ima Sean King, drugi skakalec lige, sicer Sean King, na prvem mestu je Ljubomir Mladenovski z povprečjem 11 skokov na tekmo. Član Ilirije, pa Oliver zadeva trojko, zdaj je Oliver. Zanimivo, najboljši strelec ni Oliver v letošnji sezoni, ampak Morgan. Oliver je zdaj storil osebno napako, nekaj manj kot 13 točk povprečju dosega ta Hrovat in Oliver, medtem ko Morgan kot najboljši olimpijin košarkar oziroma najnatančnejši v povprečju nekaj manj kot 16 točk, Mulalić in poskus trojke, pa potem najnižji na parketu Jan Špan dobiva tale skok. Špan, Lorbek, Oliver podaja za hrbtom do Morgana, ki je zdaj zgrešil. Oliver, najboljši strelec, 15 njegovih točk, toda edini košarkar ob Kastratiju s tremi osebnimi napakami. Priložnost, da Olimpija pride do najvišje prednosti. Joksimović vendarle na klop po vseh slabih potezah, podajah in izgubljenih žogah. Danes slaba predstava Nebojše Joksimovića, 7 točk, 3 osebne napake, 2 so storili Primorci, Oliver še sekunda, Morgan je moral metati prav v zadnji sekundi, tudi ni uspel zadeti. Morgan ostaja še naprej pri 10 točkah, Primorci pa še naprej iščejo, vendarle, da se zdaj približajo, potem je šel Ferme v prodor, tudi dvojna blokada, a ne, samo Špan je bil tisti, ki ga je pričakal in blokiral v tem primeru.
4 minute 40 do konca. Samo dve točke so za enkrat dosegli košarkari Primorske v prvih 5 minutah in pol drugega polčasa. Oliver za 3 trojko Oliverja. 18 točk Oliverja, ki nadaljuje svoj šov z Madrida, ko je bil najboljši strelec in igralec na parketu proti Estudiantesu. Takrat so si tudi malce izboljšali svoje možnosti košarkari Olimpije. Za 2 so metali sicer slabo, teda trojke so jim šle. Je pa seveda Olimpija vse prej kot lahkem položaju, še naprej je povsem pri dnu na 7. mestu v 8-članski skupini. Banvit, Venecija, Peru imajo 7 točk, Studiantes, Strasbourg in AEK po 6, Olimpija jih ima 5, medtem ko Rosa, Radom 5, edino moštvo brez zmage, sicer pa Ljubljančane v Evropi čaka v 5. krogu v torek obračun proti Veneciji. No, če bi recimo tu zmagali, potem še vroče gostovanje pri AEK-u in v zadnjem krogu prvega dela obračun proti Rosi Radomu. Oliver Špan, prav tako bo potrebno seveda dodati na plin tudi v ABA ligi. Ferme, 57-50 je izenačena najvišja prednost Ljubljančanov, zdaj pa je Hodžić zadel. Hodžić je zadel, trojka 57-53, ko se ogreje Hodžić, lahko zelo nevarno. Malo bliže, pa imaš mali faul do bonusa. Spet, ko smo u bonusu, zapiraj mi raketu. Noće, Toris, ki boli me kura, razumeš? E, this game is not finished. Farther to finish, even if they go. Again, out. Just calm down, we can open shots, we're gonna score this open shots. No problem. Okay, calm down, use 2 small fouls. Use. Now push it. Now they're gonna go down, they're gonna go high. Right. Minute 40, Olimpija napada, potem ko je Hodžić vendarle malce znižal, skoraj da prepolovil ta zaostanek. Zdaj agresivna obramba Primorcev, Oliver je sam, Morgan se je odkrival, Oliver zadeva, 21. njegova točka, Oliver fantastičen. Podvajanje, agresivna obramba tudi Ljubljančanov, brez rešitve, pa Hodžić čaka rune, osebna napaka v napadu Hodžića nad Oliverjem. A zdaj je Oliver odhaja na klop, toliko da ga Gašper Okoran malce spočije na mesto njega na parketu. Tule je Dražen Bubnić, 60-53. Nič, Lorbek, po njem agresivno Hodžić, Lorbek, Morgan bi tole moral zaključiti, višji je Morgan od Mulaliča, airball Bubnice je boril, to da na koncu se je prav on dotaknil zadnje tele žoge, nič ne bo. Ja,
Hočić, Čakarun, Zupan, Mulalić in Ferme Peterka, ki poizkuša zdaj pri primorski Šonking, dobiva malo priložnosti. 2 minute in pol natanko do konca. Vse preostale tekme 5. kroga so na sporedu v soboto. Kdo bo takrat na vrhu? Zupan. Ali se bodo primorcem na vrhu priključili Ljubljančani in potem ponudili priložnost tudi preostalim klubom, ali bodo primorci sami ostali na vrhu. Zdaj je lepo le Čakarun takole odigral. Samo 3 točke razlike. Še ena osebna napaka, zdaj je Hodžiča, 2. njegova, 2 je dobil, s tem je spomnim bonus 4 osebnih napak, pri primorcih 3 osebne napake imajo Ljubljančani, minuta 50 do konca. Ko se je zdelo, da so se Ljubljančani vendarle nekoliko oddaljili. Hrovat, malce na silo je šlo to, pa potem Mulalić. Trojko bi zdaj primorci prišli do izenačenja, Fermito je ušla, žoga za trenutek, spet Hodžić podvajanje, Bobnič, neumna osebna napaka. Sicer samo žoga strani, nov napad, novih 14 sekund pa za primorce. Ferme, Hodžić na drugi obroč je poizkušal, boljši je v metu z razdalje, Hodžić kot v prodorih, Špan, lepa finta Špana, Morgan, pa takole do konca, vendar le zdaj Jan Špan zadeva, šel je mimo 4 košarkarjev primorske in zadev 62-57 plus 5, začela se je zadnja minuta 3. četrtine, Ferme, pa potem Čakarun, ki se je odločil za meč. Čakarun zdaj tisti, ki drži stik z Olimpijo, 19 njegovih točk, 2 manj ima kot Oliver na drugi strani, ki pa ga je Gašper Okorn že nekaj časa nazaj poslal na klub, plus 3 Ljubljančanov, 10 sekund za napad, Špan je ostal sam z razdalje, zadeva zdaj Jan Špan, dejal sem že ob začetku 1. četrtine, danes razpoložen Jan Špan, 13 njegovih točk, 6 sekund bo ostalo za napad Olimpije. Ferme bo počakal seveda do izdihljaja, do zadnjih sekund. Želel je tole Hodžić siliti osebno napako, Bubnič 3 sekunde, Hrovat za 3. Zgrešil je Hrovat. Zdaj tam Gašper Okorn razlaga sodniku, da je želel Hodžić siliti osebno napako in prelisičiti sodnike. Spremenjene odločitve ne bo. 64-59, 5 je prednost Olimpije pred zadnjimi 10 minutami. Just scream to stop, stop, stop.
Rovar, ti pa greš na penal, pa počakaš in fake pick and roll. Če bo tle obrnul, ga tle skočeš, če bo tle obrnul, ga tle skočeš. Red, ti, hej, majstor, ti pa v polnem šprintu roll down, ok. Guba, guba, ena stran, pa pa žem. Začenja se zadnjih 10 minut obračuna prve tekme petega kroga Lige Nove KBE. Pađin, Špan, Morgan, Hrovat in Bubnić na parketu za Ljubljančane. Zdaj je Špan napravil napako. Sean King po dolgem času, prvič v drugem polčasu na peterki pri Primorcih. Mulalić, Čakarun, Joksimović in Hodžić pa za Primorce. King, dalec stran od koša, King, Čakarun, osebna napaka Hrovata. Težave z osebnimi napakami, tudi Hrovat, 3 Oliver, 3, 4 ima Kastrati, po 2 Bubnić in Špan. Na drugi strani precej manj agresivni, glede na to, koliko osebnih napak so storili, zdaj zahtevajo igro. Z nogo Primorcev, navijači na tribunah, tudi ne bodo je dobili Bubnić, osebna napaka, dve so zdaj dobili v prvih 33 sekundah košarkari Primorske, potem pa Morgan, ki je prestregel tole žogo in zabil žogo skozi obroč. Morgan, 14. njegova točka, oziroma 12. je bila to. 66, 59, 7, vse teže in teže bo loviti zdaj Ljubljančan. Čakarun proti Bubniču, Morgan pripravljen, da pride na pomoč, pa potem Bubnić skače. Ali se bodo prvič Ljubljančani udalili za več kot 7 točk, strojko lahko prvič pride do dvomestne prednosti, rokobađim na parketu, Špan. Pan Bubnić sam, trojka Dražena Bubniča, prve točke z igre Dražena Bubniča, ki zna takole v dresu Heliosansu oziroma Domžal je zadeval, zdaj pa prvič. Plus 10, 69, 59. Mulalić is here, Čakarun playing, Jordan is here, King is here. If we go in the moment, if something, I don't know, happened, but let's go one or one. If Jordan go, hello, listen to me now. If Jordan, I don't know, Guba is beaten, go. Hrovat in front of King, but now listen to me. The guy who is here have to rotate on Mulalić shoot. The loyal guy. The yo-yo guy more! Help from Pitska Mater! Help from King! Help from King! Hey, if they step, they catch up! Not normal! Hey! Yes! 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 Kuba! Yes! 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 Deset je prednost. No in takole nove točke, zdaj vendarle. Prve v drugem polčasu. Posko zdražena Bubničeva, ti posebna banka Zupana.
Prva osebna napaka Primorcev. Še enkrat Bubnič. Proti Morganu, Morgan bo šel sam do konca. Pa zdaj Hodžić z osebno napako. Zdaj je Bubnič razmontirana Sixt Primorska. Bubnič, polni koš, plus 12 je, 73, 61, še enkrat Dražen Bubnič na črti prostih metov, Bubnič, takole zadeva, 13 točk prednosti, tri osebne napake so storili Primorci v tej četrtini, dve Ljubljančani, enostavno preslabo so začeli zadnjo četrtino, vprašanje koliko lahko zdaj trojka Nebojše Joksimoviča pripomore četrti košarkar Koprčanov z dvomestnim številom točk. Hrovat, še vedno najboljši strelec Čakarun z 19-imi, Oliver na drugi strani, 21 centimi, to da enostavno, ko gre, gre, zdaj se razigral Dražen Bubnič, ena fantastična njegova predstava, 11 točk v majhni, majhni minutaži, na drugi strani sicer zadeva Zupan, toda vse skozi so dva koraka pred Primorci. Ljubljančani 77, 66. Morgan, Morgan z pol razdalje. Če bi tole tekmo zdaj Ljubljančani izgubili, bi bilo kar malce čudno, kajti izjemno jim je stekel Mac Sean King, postavil se je dobro Hrovat, pa potem Zupan sam, na koncu skače še enkrat Morgan. 6 minut, 20. Zdaj vroč Dražen Bubnič. Toda posebna napaka v napadu. Ferme morajo zdaj poizkušati s hitrimi zaključki zmeti za tri razlike. 13 točk, vse bolj se zdi, da so Primorci pred prvim porazom v letošnji sezoni prve slovenske košarkarske lige. V naslednjem krogu Petrol Olimpijo čaka Šenčur. No, medtem ko bodo Primorci igrali najprej po vrsti proti Rogaški, na to
Helios, Sans in Ilirija. Takšen je razpored primorcev. Mulalić prihaja na parket na mesto Fermita, najvišja prednost, 81-66, četrta osebna napaka Ljubljančanov, ki imajo zdaj izpolnjen bonus, 5 minut in pol približno do konca. Mulalić se je odločil za med za 3 točke, osebna napaka Morgana, ki je tam porinil Kinga. King na črti prostih metov. Zgrešil je King. Naslednja tekma v prenosu prav tako iz Stožic in sicer v ponedeljek Petrol Olimpija Šentjur. Špan, ob njem je Vujasinović, Hrovat, Bubnić gre, Bubnić proti Kingu. Špan za tri, zgrešil je zdaj Špan, rokobađi me, poizkuša priti do tele žoge, toda na koncu je bil dovolj spreten Mulalić. Bubnić pazi na Kinga, ki išče žogo, Špan je prišel na pomoč. Zupan preko roke Bubnić, pa potem Zupan požrtvovalno Špan, na koncu žoga pri Mulaliću, ki je zakorakal. Osnovno šolske napake Primorcev, ali bo zdaj Mulalić odšel na klop. Ne, Sean King. Čakarun na mesto njega. 4 minute 50 do konca tega obračuna prve tekme petega kroga Lige Nova KB. Špan je šel do konca. Nove točke Špana. 83-67. Čakarun je zdaj prišel sam pod koš. Poglejte, takole podvajanje. In dobesedno samo raketi Čakarun za nove točke. Hodžić. Osebna napaka nad Hrovatom. Hrovat, lepa finta Hrovata. Oliver. Zadnje 3 minute in 50. Zmaga Petrol Olimpije. To je zdaj že bolj ali manj jasno. Seveda nove bitke čakajo. Dejal sem v Fibini, Ligi prvakov, ko bodo Ljubljančani v torek igrali in gostili moštvo Venecije. No, v Aba Ligi pa jih prav tako čaka naslednji obračun. Sicer bodo Ljubljančani iskali priložnost za tretjo zmago v Aba Ligi. Njihov nasprotnik v domu Sportova pa CD-Vita. Zdaj dobro Zupan v skoku. Ferme se je odločil za še med zadev. 83-72, 11 točk. To je seveda povsem ulovljiva prednost v košarki za zadnje 3 minute oziroma dobre 3 minute. To, da Ljubljančanom je res stekel med. Kobađim, zdaj gre tule za uigrano akcijo Hrovat in Špan sta odšla na ozven, pa dobila blok, potem je zmanjkalo časa, meto daleč, no zdaj kakšna trojka in
tri morci bi se vendarle nekoliko približali Ferme, tako se je odločil za met, zadev je zdaj Ferme, 6 zaporednih točk, 2 trojke in razlika je samo 8 točk, glede na to, da je bilo 20 sekund nazaj 14 točk prednosti za Ljubljančane. Self-confidence! Hey, you stopped in the offense too, hey! Play faster offense, better... Be careful now, hey! Now listen, hey! Now listen! Be careful, they can trap or something like that. We go with perimeter. With perimeter here. One perimeter, pass. Step inside, doesn't matter. Okay, go on other side. Okay. We go... Gremo, dva igro, pa na koncu dva igre. Gre žoga noter, pa zamenjamo. Čej, dej postavljaj, če se ali postavljaj back screen za petko ali pa štirko. Ok, go, go, yes. Oliver, Morgan, Hrovat, Španin, Bađin, Peterka, Ljubljančanov, Hrovat, ki je zapravil met, potem so hitro zadeli Primorci, ki ustrajajo obrambi, Muš na moža, Zupan, Joksimović, Mulalić, Karunin, Ferme, kdo bo dobil tole žogo, zdaj še tretji napad, če bi zadeli še tretjo trojko, bi bilo to 9 zaporednih točk in potem bi bila razlika samo 5 točk. Pa potem tale napaka, nič kriv tule Ferme, ki ni uspel ujeti tele žoge, bila je slaba podaja, potem pa Hrovat, tule bi moral Hrovat zaključiti z nekaj sreče, tudi zadev, pozabili so, pokrivali so napadalno polovico, pozabili svojo obrambno, kar je izkoristil zdaj Hrovat. Spet je 10 razlike, 2 minuti do konca, Zupan šla je žoga skozi. Bađim, šel je mimo, zdaj seveda mora igrati na dolge napade. Morgan, če tole obranijo, potem je še možno Bađim povsem sam za 3 zadeva. 11 točk prednosti, minuta 20 do konca, bili so že večji preobrati, to da danes mislim, da ga... Ne bo, košarkari Olimpije so bili tokrat enostavno boljši tekmec, predvsem jim je v drugem polčasu vse uspevalo, kar se tiče metov, res odličen met na drugi strani, pa bolezen slabih podaj, kot je bila tale košarkarjev Primorske, ki bodo tako v četrti tekmi v petem krogu doživeli svoj prvi poraz v letošnji sezoni lige Nova KBM. Tam bodo zdaj na vrhu bodo skupaj s košarkarji Olimpije, obe ekipi bosta imeli po 7 točk, 3 zmage in en poraz, priložnost, da se na vrhu pridružijo še Rogaška, še Čurine, Šentjur, Joksimović za svojo statistiko, tole danes je ena slabših predstav koprskega kapetana, zgolj še vprašanje, kakšen bo končni rezultat. 88, 77 je. Tole bodo sicer Ljubljančani odigrali, kajti 6 sekund je do konca, Oliver za 3. Morgan skače, pa potem takole Koprčani Ferme še 10 sekund, odigrali bodo, no zdaj je Golemac pokazal Fermetu naj vendarle pusti tole žogo, zmaga na koncu v Stožicah Ljubljanske Olimpije 88. 77, tretja zmaga Ljubljančanov in prvi poraz Primorca v letošnji sezoni lige Nova KBM.
Olimpijo čaka obračun v Ligi ABA, kjer bodo iskali svojo priložnost v sedmem krogu proti C9-i, medtem ko bodo v Ligi ABA 2, v drugi ABA ligi, svojo tekmo odigrali košarkarji Kopra oziroma Sixt Primorske, še najboljši strelec Oliver z 21 točkami pri Ljubljančanih in Čakarun prav tako z 21 točkami pri Primorski. Olimpija tokrat povsem zasluženo z boljšo igro v drugem polčasu do zmage. Hvala, da ste bili z nami, ljubiteljice in ljubitelji košarke. Liga Nova KBM se nadaljuje, naslednja tekma v neposrednem prenosu pa v ponedeljek 20. novembra, ko se bosta prav tu v Stožicah pomirila Petrol Olimpija in Šentjur. Kar se tiče našega današnjega druženja, Aleše, hvala lepa za vašo pozornost in lahko noč.